Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Predsednik SDS in nekdani premier Janez Janša je včeraj v Ljubljani predstavil svojo novo knjigo z naslovom Za kulturo življenja. Knjiga vsebuje njegove odzive na aktualno politično dogajanje v zadnjih 25 letih. Zdaj, še marca je bil na čelu države, včeraj je objavil novo knjigo in še z dvema pravzaprav na poti v prihodnjih dneh. Janez Janša je tudi gost, mesečno daje Vroči stol. Dobro večer, gospod Janša. Dobro večer. Zdaj, v teh knjigah napovedujete konec monopolov oziroma bankrot pravzaprav teh slovenskih monopolov. Najbolj problematičen se zdi sodni monopol, pa če se dotaknemo najbolj sveže zadeve, ki je povezana z sodnimi monopoli. Vodja vaše poslanske skupine SDS Jože Tanko pravi, da so se s pobegom Hilde Tovšak zavarovale nekatere osebe, ki so bile vpletene v posle z Vegradom. Vaša stranka zahteva tudi izredno sejo o razmerah v sodstvu. Kaj pravite na to zadnje dogajanje povezano s tem? No, to je samo še en kamenček v mozaiku farsičnosti, ki spremlja ta monopol v slovenskem pravosodju že pač vrsto let. Ne. Zdaj, zelo težko je verjeti, da pač tisoči sodnikov in tožilcev z vsem strokovnim osebjem, za kar slovenski davkoplačevalci plačujejo, ne, na desetine milijonov evrov vsako leto, ne, prej na stotine z vsemi posledicami in s kaznimi zaradi zamud, zaradi sod na Evropskem sodišču. Skratka, zelo težko je verjeti, da vsa ta silna množica ljudi ne bi poznala nekih osnovnih zadev v zvezi z roki, pripora in tako dalje in da bi zgolj slučajno prišlo do tega dogodka. Mislite, da bi moral, kdo bi pravzaprav moral odgovarjati ali odstopiti zaradi tega, ali sodstvo, ali tožilec, ali sodnik, ali kdo je po vaši oceni odgovoren za ta zadnji primer? V bistvu, zdaj vemo, da je pravosodni minister Pličanič je zahteval neko izredni nadzor, poročila bodo v prihodnjih dneh. No, lahko odgovorim s primerjavo. No. Zdaj, če bi se taka stvar zgodila v času, ko je bila generalna državna tožilka gospa Barbara Brezigar, bi ti osrednji slovenski mediji, celotna levo plišna scena, naslednjo sekundo zahtevala njen odstop. Ne. Če bi pa ona še rekla to, kar je dejal gospod Fišer, češ, da šele ocenjujejo, ali je sploh treba kaj ukrepati, potem pa bi bila simbolično mrtva, ker bi jo popolnoma uničili oziroma diskreditirali. Sveda, ona če se takšnega ne bi nikoli rekla. Ne. Ti ljudje, ki so pa zdaj na čelu slovenskega sodstva in pravosodja, so pa tja prišli s politično nalogo. In te reakcije, ki so prišle strani teh ljudi, potrjujejo oziroma zgolj ne, poglabljajo nek sum, da tukaj ni šlo za neka slučajna dogajanja, saj televizijski arhivi so polni posnetkov, ko je gospa Tovšakova nastopala skupaj z drugimi pomembnimi ljudmi te ultraleve politike v Sloveniji pri številnih poslih in zelo veliko ve, no. Tako da mislim, da je vse ostalo nekje na ravni procesnega dogajanja, ko je šlo za neke manjše stvari, za tako imenovano prekupčevanje z delavci pri gradnji Teša in nekaterih drugih manj pomembnih zadevah, ko bi pa se morali odpreti večje stvari, ne, ki so verjetno tudi v postopku, saj jaz upam, da so, kjer so tudi druga pomembna imena umešana iz tega gradbenega lobija, verjetno vse tja do gospoda Zemljariča, ne, in vsega tega, kar je v ozadju, pa je pač prišlo do te prekinitve. Zdaj, Zoran Janković je včeraj dejal, da vztraja, da ne obžaluje sodelovanja z nekdanjo direktorico Vegrada v okviru gradbenih projektov v Ljubljani, ne, recimo, kaj jaz vem, na družbenih omrežjih, pa je precej pisanja o tem,
da so se s tem pobegom nekako poskušale zaščititi nekatere osebe, ki so pač povezane z poslovanjem Vegrada in da pravzaprav to, kar ste rekli, da gre za pokrivanje nekaterih poslov in da je prav ta lobi omogočil v bistvu pobeg Hilde Tovšak. No, gledajte, dolgo časa, ne, do te gospodarske krize je bil tako imenovani gradbeni lobi verjetno daleč največji, najmočnejši in tudi eden od glavnih kanalov, preko katerih so se napajali ti rdeči monopoli. Slovenski dolgoplačevalci so in še bolo, ne, tudi naši otroci, z vračanjem kreditov v prihodnosti, bistveno preplačali slovenski avtocestni križ. Milijoni, lahko bi rekli, najbrž milijarde, nekaj milijard evrov je tukaj šlo prek stranskih poti. V te monopole, preko tega so se podjetja lastninila, zdrževal se je medijski monopol, skratka, ljudje, ki so s tem operirali in ki so imeli tukaj glavno besedo, sodijo v sam vrh tega zakulisja, no, slovenske tranzicije oziroma neuspešnega prehoda v neko normalno demokracijo. In jasno je, da tisti, ki so bili pripuščeni vsaj pri operativi, ker ko govorimo o gospe Tovšakovi, ne, gre za operativo, ne, za en od ključnih izvajalk oziroma enega od ključnih izvajalcev v zadnjih letih, ne pa najpomembnejšega, ne, zagotovo še pomembnejši, ne, so tretirani bistveno mileje. Tukaj se veliko ve, pač, ne, je strah, da bi, ne, na neki točki, ko bi neka oseba verjela, da jo ne ščitijo več, ta oseba spregovorila realen in velik in potem se zgodijo takšne stvari. To se dogaja samo v državah, ki, ne, kjer sodstvo ni neodvisno. Zdaj, vas je strah v bistvu zaradi tega, sami ste pravzaprav v nekem sodnem postopku zaradi Patrije, ki naj bi se iztekel pred poletjem, vas skrbi v bistvu dejstvo, da ta sodni monopol očitno deluje v Sloveniji. Ta rdeči monopol v slovenskem sodstvu deluje, ne, to in to že od samega začetka. Tukaj nikoli ni prišlo do nekega resnega presejanja na kredibilne in na kredibilne ljudi, ki sodijo, kljub temu, da obstaja zakon o sodniški službi, v katerem je tako imenovani Pučnikov amandma, po katerem tisti, ki so kršili človekove pravice pri svojem delu, nekdanjem sodstvu, ne bi smeli dobiti trajnega mandata, ampak mislim, da je samo v enem primeru prišlo do tega, sicer pa se ta zakonska določba ignorira, ignorirajo se številne resolucije evropskih institucij, recimo resolucija parlamentarne skupščine Sveta Evrope, za katero je tudi Slovenija glasovala, ki zahteva, da se tukaj naredi res in da se v tranzicijskih državah sodstvo postavi na novo iz kredibilnih ljudi, ki niso obremenjeni za kršenjem človekovih pravic ali pa sumom kršenjem človekovih pravic v totalitarnem sistemu. Do tega ni prišlo in te afere se pri nas vlečejo vse skozi, zaradi tega monopola je bilo omogočena prva faza divjega lastninjenja. Ne, spomnite se, 700 vatb je vložila nekdanja služba državnega knjigovodstva. Niti eden od teh, ki so polastninili slovenska podjetja v tisti prvi fazi tako, da so jih v bistvu ukradli, ne, ni bil kaznovan. In tudi v tej zadnji fazi, ne, na slovenskih sodiščih ni niti enega samega postopka zoper ljudi, ki so dejansko najbolj prizadeli slovenske dolgoplačevalce preko tega ropa iz slovenskih bank. In ne, šele takrat, ko bodo pred slovenskimi sodišči tisti, ki so milijarde, ki so krivi za milijardno luknjo v slovenskem bančnem sistemu in ko bodo tudi sankcionirani, ko se jim bo pošteno sodilo, ko bo lahko slovenski dolgoplačevalec videl, da ni pred tem, da zdaj še ne, drugič pokriva to luknjo, ob tem, da tisti, ki so jo pa naredili, bodo pa še dodatno profitirali iz tega,
še takrat bomo lahko rekli, da tega monopola ni več. Zdaj, zanimivo je eno poročivo, ne, ni novo, ki ga je naredilo. Pa mogoče še to, ja, ker je bilo konkretno vprašanje ja. Glede Patrije. Ne, zdaj, primer Patrija pa ta čudni razpet na prvi stopni bo zdaj balkanski bojevnik, pa zdaj ta primer tega čudnega končanja pripora za Hildo Tovšak, to so samo ti zadnji signali, ne, te gnilobe v samem sistemu. Zdaj, primer Patrija v tej izvedbi, kot se dogaja pred slovenskimi sodišči, sploh ne bi smel potekati, ne, ker tukaj je sum resnih kaznivih dejanj že pri prodaji sistemske tehnike, pri podpisovanju nekih pisem o nameri brez javnega razpisa v času Ropove vlade. Tukaj je seveda tudi zelo utemeljen sum podkupovanja in poskusov podkupovanja. Potem, ko je že v našem mandatu prihajalo do izvedbe ne, teh odločitev iz prejšnjega mandata, ampak večina teh ljudi, ki so dejansko dobili denar od Patrije, sploh ni procesiranih, nekaterih niti ne vabijo kot priče. To se pravi, včeraj, mislim, zdaj, če ostanemo pri tem, včeraj ste rekli, da je Jure Cekuta dobival denar od Patrije in tudi bistvo dokumenti, ki so v sodnem spisu, to potrjujejo. Zdaj, zanimivo je, ampak da se... Ampak on je procesiran, ne? Ja, ampak zanimivo je, da se pojavljajo tudi nekatere agencije, M&M, bistvo, ki je prav tako sodelovalo pri tem, pa te bistvo ni omenjena v nekih dokumentih, ne? Ta agencija, ki je sodelovala. No, omenjena je, ampak ni nobenih postopkov, niče jih ne vpraša, zakaj so dobili ta denar, ker gre pa za osebe, ki so blizu foruma 21, ne? Ali pa samemu njenemu vrhu in ki so bili očitno upletene v te zadeve. Ne. Procesirani smo pa tisti, ki smo v tem konkretnem primeru striktno zagovarjali legalnost in legitimnost in to, da se prvič v Sloveniji izvede mednarodni javni razpis za takšen nakup v skladu z NATO standardi. Ampak ste lahko mogoče malo konkretni tu pri tem, kdo recimo, ki je sodeloval v tem postopku pa ni procesiran, bistvo, ne. Včeraj, je, mislim, razumeli smo, bistvo, zdaj Cekuta seveda je procesiran, ampak kdo je še bistvo sodeloval v tem, pa da ni v tem postopku? No, zdaj en primer ste že omenili, ne, to so ljudje okrog tega podjetja, potem so tam neka imena, ki jih jaz ne poznam, nisem še nikoli slišal za nje, ampak očitno so imeli neko vlogo v teh zadevah in so zato dobili tudi denar. In ne gre za sum, gre za dokazilo o tem, da ne, so ljudje plačan, pa jih nič ne vpraša. Zdaj, če še ostanemo pri tem, ne, bistvo bila je obsodba v Avstriji gospoda Riedla, ne, takrat smo tudi brali neke povzetke, da naj bi sodnica omenila vas oziroma stranko, ne. Pol se je pokazalo, da to, bistvo, da to ni res, ne. Bistvo, ne. Kako komentirate to in dejstvo, da je recimo nacionalna televizija objavila pred... 7 vesti, ker so to trdili. Ja, oziroma zdaj le so objavili tudi obtožnico na Finskem, ne. Bistvo, ne. Kako komentirate dejstvo, bistvo, in tudi te navedbe iz obtožnice recimo na Finskem, ne. Glede, to, da je recimo Mladina objavila obtožnico en mesec prej, preden smo jo prizadeti sploh dobili, to, da je Delo, da sta Delo in nacionalna televizija poročala, kako je avstrijska sodnica ob razglasitvi sodbe Riedlu dejala, kako obstaja nedvoumni dokazi, da so bili slovenski politiki podkupljeni, to, da zdaj je obtožnica, ki je bila vložena na Finskem, prej pride v slovenske medije kot v finske medije, ali vse odne spise, samo dokazuje oziroma potrjuje ta sum, da ne gre tukaj za nek sodni pravni postopek, ampak da gre za politični proces, vsaj tistem delu, ki se nanaša na obtožnico zoper mene. Ta obtožnica še vedno enaka, kot je bila ena sama beseda, je bila spremenjena. Oziroma, niti ne gre za obtožnico, obtožnico bi se dalo sodno preizkusiti. Ne, vložili so po obtožni predlog, ki se ne preizkusi, ampak takoj pride v tem do sojenja. Tam še vedno piše,
da naj bi jaz neznanega dne na neugotovljen komunikacijski način zdaj dobil neznano obljubo nagrade. Torej, po 50 ali 60 obravnavah tožilec še vedno ni povedal, kakšno obljubo ne bi jaz dobil. Ne. Če sem sploh osumljen, ali mi je nekdo obljubil en evro, milijon evrov, 5 milijonov evrov za ston letalsko karto za Frankfurt ali kaj drugega. Ne. Ni. Po 50 obravnavah niti tega osnovnega elementa za vsako obtožbo ni, niti ugiban ni v zvezi s tem. In kakšen razplet pričakujete bistvo na prvi stopnji? Bistvo za... Zdaj, glede na to, da gre za v tem delu, ne, ki se nanaša name 100% za politični proces, je nemogoče karkoli napovedati. Karkoli bi napovedoval, bi pač dajal to napoved v istih razmerah ali pa v isti atmosferi kot pred 25 leti pred vojaškim sodiščem. Tudi takrat se ni dalo zanes na pravnost nekega postopka in so bile vse napovedi pač tvegane. Tisto, kar lahko z gotovostjo napovem, je to, da kakršnakoli obsodilna sodba na podlagi takšne obtožnice ne bo obstala. Ne. Bo torpedo v ta sodni monopol, tako kot je bila tista sodba vojaškega sodišča, torpedo v sistem vojaškega sodstva, ki je takrat Slovenija obstajal, danes pa ne obstaja več. Zdaj, če se dotaknemo še tega drugega monopola, ki ste ga omenjali, v bistvu to je predvsem medijski monopol. Ne. Rekli ste včeraj, recimo, da se v Sloveniji marsikaj zgodi z velikim pompom, ne, potem pa, ko pride do spremembe, iste stvari ne pomenijo nič več. Ne, v bistvu, oziroma, da je pravzaprav resnica tista, ki ima najmočnejše zvočnike, da obstane pol tista resnica, ki ima pač najmočnejše zvočnike, mislim, in najmočnejše napajanje, v bistvu. Ne, jaz sem s tem samo izpeljal nadaljevanje trditve gospoda Kučana, ne, gospod Kučan je v 20-ih letih, kadar je bil v zadregi, ne, kaj kakšno stvar pojasniti, vedno začel razlagati, kako obstaja več resnic. To, da nekdo trdi, da obstaja več resnic, je seveda skregano z osnovno logiko samo po sebi, ampak prav se je to dogajalo in se je to ponavljalo in ubijalo v glave Slovencem, če da obstaja več resnic. In seveda, če pristaneš na to tezo, pomeni, da zmaga tista resnica, ki je močneje razglašena, ki ima močnejše zvočnike, močnejše ojačevalce in temu služi ta medijski monopol, Forum 571 in vse ostalo, kar stoji za njim. In ves ta silni denar, ki je potreben za to, da se takšen sistem napaja, ne? Ker številni mediji, ki pri nas obstajajo in niso objektivni, ne? Predstavljajo zgolj eno plat zgodbe in mnoge stvari zamučijo in so zgolj rodi neke propagande, v normalnem sistemu ne bi mogli obstajati, ne? Ker se ne bi prodajali. Če bi bila normalna konkurenca, bi takšni mediji pač propadli. Zdaj se pa umetno napajajo z državnim denarjem tako ali drugače in zato obstajajo in zato za vzdrževanje teh monopolov ta pač nedokončana tranzicija in strici iz ozadja potrebujejo zelo veliko denarja. Zato je se vedno, ko postavijo vlade, ki jih popolnoma nadzirajo, osnovne dileme skoncentrirajo na proračunski primankljaj, na zadolževanje, zadolževanje na račun prihodnih generacij, ne, ki rabijo ta denar, ne glede na to, ali se ustvarja, ali se pač ne ustvarja, zato je zdaj ta dilema glede zlatega fiskalnega pravila in tako naprej. Ne. Tako da, mi smo tlele po dobrih 20 letih, ne, nedokončane in tudi v veliki meri neuspešne, ne, slovenske tranzicije, slovenskega prehoda iz nekega nenormalnega sistema v normalni sistem. Pred tem ali pa nad tem, da se pogovarjamo o tem, kaj nekateri pojmi sploh pomenijo. Ne, da se pogovarjamo o tem, ali obstaja več resnic ali ena resnica. Mislim, kar je absurd. Ne. Resnica je vedno samo ena. Nekaj se zgodi tako, kot se pač zgodi. Lahko različno gledaš na tisto zadevo.
Ne pomeni pa to, da se je stvar zgodila drugače. Ne? Tukaj smo pa že v metafiziki. In zadeva, ki povečuje ta absurd, je, da se pri nas nihče ni upal resno spopasti z to tezo, ki se je širila in ki je osnova za mnoge manipulacije, ki smo jim danes pričali. Zdaj, v enem nastopu ste rekli, da pač zvezi s protesti po državi, da nezadovoljstvo ljudi s stanjem razumete sicer, da je razlogov za to več kot preveč, ampak da po vaših besedah so pozivi ljudi k odstopu legitimni, ampak niso pa vsi protesti spontani. Eden od organizatorjev oziroma spodbujevalcev, tako, če citiram vaše besede, je Pop TV in Forum 571 nasploh za to, da njihovi botri odvrnejo pozornost od drugih zadev. Ne, v bistvu, ne, lahko to razložite. Jaz mislim, da razlaga sploh ni potrebna. Ne. Zdaj, ko smo že praktično sredi maja, ne, oziroma že v drugi polovici maja leta 2013, in ni nikjer nobenih protestov več. Če ti protesti ne bili umetno spodbujeni in organizirani proti naši vladi, bi se enostavno nadaljevali. Ne? Ali pa bi se celo okrepili, ker je zdaj stanje bistveno slabše. Ne? Tisti, ki v Sloveniji dejansko imajo številne razloge za nezadovoljstvo in za proteste in živijo slabo in se jim stanje poslabšuje in so izgubili delo ali pa so se jim plače znižale, in so ogroženi oni in njihove družine in njihova podjetja in tako naprej. Ne, tisti so zamenjava naše vlade še dodatno ogrožen, ker je se nova vlada bistveno dražje zadolžila, povečala dolg, kakšnih 800 milijonov vrgla stran v perspektivi naslednjih 10 let, ker je krmilo obrnjeno v napačno smer in ker bomo vse te zadeve morali plačati. Ne. Zato bo manj delovnih mest, zato bo manj socialnih podpor tudi, ker bo denarja zmanjkalo. In to govorjenje v zadnjih dneh, ki ga poslušamo, kako bodo ti vladni ukrepi za višanje davkov v spredju ustvarili ali ohranili 50 tisoč novih delovnih mest, oprostite. No. Takšne neumnosti nismo poslušali od leta 96, ko je gospod Kocjančič obljubljal 100 tisoč novih delovnih mest in se seveda v te napovedi grado opeku, potem se noben resen politik ni upal več tvega kakšnih takšnih napovedi, razen gospoda Erjavca, ki je obljubljal leta 2008 tisoč evrov ne, poprečne pokojnine. Ni pa bilo predsednika vlade, ki bi tako z lahkoto izgovarjal neke stvari, za katere se naprej ve, da jih ni mogoče realizirati za takšno politiko. Kako boste realno pričakovali od gospodarstva, da bo ustvarjalo novo delovna mesta, če to gospodarstvo, če daj bolj privijate z višjimi davki. Jaz bi prosil režijo, če nam mogoče lahko pokaže graf in sicer cena zadolževanja v zadnjih mesecih, ne, od, recimo od lanskega leta pa v prvih letošnjih mesecih. Ne, tu je zanimivo, ne, v bistvu, da je prelomna točka nekako zamenjava vlade, ne, bistvo, ne, da se je bistveno cena zadolževanja slovenskega dvignila, ne, mislim, in vemo, po kakšne cene se je zadolžila bistvo sedanja vlada. Zdaj, vi ste seveda predlagali takrat bistveno obrnjen proces prejemanja odločitev in da bi se recimo potem, ko bo Slovenija sprejela ukrepe, da bi se takrat zadolžila, ko bi sprejeli fiskalno pravilo. Ne. Zdaj, mogoče, če kakšno poročilo vi pričakujete oziroma kakšen bo odziv Evropske komisije, mislim, da 29. maja bo znano, kakšno je stališče Evropske komisije do tega programa, ki ga je vlada Alenke Bratušek poslala v Brusel. No, najprej glede tega grafa, ta graf je zanimiv, ne, oziroma realen, zaradi tega, ker ne prikazuje samo te krivulje, ki kaže, kako je cena našega zadolževanja skokovito porasla z odstranitvijo naše vlade, ampak je realen tudi zaradi tega, ker pokaže, kako je praktično istočasno, ne,
trend padanja cene zadolževanja za Italijo in Španijo še nadalje padal. Se pravi, ne gre za neke evropske razloge ali pa za ciprsko krizo, kot so skušali pri nas prodajati propagandisti iz osrednjih medijev, ki naj bi vplivali na to, da se je cena našega zadolževanja povečala, ampak gre enostavno za to, da je neko kredibilno vlado zamenjala nekredibilna vlada, ki ne prepriča, ki je najprej konfuzno obljubljala neko popolnoma novo smer, potem, ko so videli reakcije na mednarodnih finančnih trgih, so praktično sprejeli. So začeli govoriti, da bodo nadaljevali politiko naše vlade, ampak to ni bilo kredibilno. Ko pa so zdaj prišli ti ukrepi, ki so tudi v tem programu za Bruselj, ki ga omenjate, pa je ta konfuznost sploh takšna, da slovenske vlade v tujini, ko gre za neke resne pogovore, nihče ne jemlje brez velikega vprašanja. Zdaj, ta ocena iz Bruslja, ki jo bo dala Evropska komisija, bo zelo verjetno uporabila besednjak, ki se uporablja v takšnih primerih, tudi pri drugih državah, češ da nekateri ukrepe gredo v pravo smer in dejansko gredo, ker so v tem programu piše, kako bo ta vlada nadaljevala nekatere korake, ki smo jih pač mi začeli, so edini možni in tako naprej. Mislite slabo blanko državni holding in pa zmanjšanje javno-finančnega primanjkljaja? Zagotovo pa bo temu dodan stavek, da ti ukrepe niso zadostni in verjetno bo dodano opozorilo, da je osnovna smer vprašljiva ali pa napačna, kajti 4 leta, skoraj 5 let zdaj spopada z gospodarsko in finančno krizo v Evropi je prineslo neizpodbitno spoznanje, da zmanjševanje tega razkoraka med porabo, med porabljenim in ustvarjenim oziroma proračunskega primanjkljaja, če uporabim tehnični izraz, ni uspešno, če ta razkorak država skuša zmanjšati predvsem z višjimi davki, z večjo obremenitvijo tistih, ki lahko edino potegnejo državo iz krize. In imate države, ki so šle po tej poti in niso uspešne, in imate države, ki so uporabile edino možno pot, to je vsaj začasno resno zmanjšanje stroškov, stroškov funkcioniranja države, predvsem zmanjšanje stroškov administrativnega dela javnega sektora, ker javni sektor ima administrativni in ima storitveni del, oba sta potrebna, ampak v obsegu, ki ga lahko realno financiramo, sicer se zgradbo poruši. Tako da leta 2013 tukaj ni nobenih neznank več. Celo Francija, ki je po zmagi predsednika Hollanda na zadnjih predsedniških volitvah skušala propagirati neko mestno varianto, češ potrebujemo oboje in so drastično dvignili nekatere davke. Zdaj prihaja nazaj na realna tla. Celo sam francoski predsednik je priznal, da so pretiravali s tem, da je to dalo obratne učinke. In tukaj imate kolikor hočete študij, analiz, ki so na voljo vsem vladam, predsednica slovenske vlade ima tako kot jaz na razpolago telefone ali pa uradne kontakte z kolegi in kolegicami, predsednicami ali predsedniki vlad drugih držav, ki so že šle čez takšno preizkušnjo. Jaz sem pač dnevno uporabljal to možnost in sem se posvetoval s tistimi, ki so že uporabili nek ukrep, tako da sem iz prve roke slišal, ali neka stvar deluje, ali neka stvar ne deluje. Sloveniji ni treba delati, ni treba odkrivati Amerike, ker je pravzaprav zadnja v vrsti mnogih poskusov izhoda iz krize ali pa implementacije udejanjenja ukrepov, ki so jih že drugi naredili. Ni treba, da še mi ponavljamo napake, ki so jih naredili drugi, ker se lahko učimo na njihovih napakah. Ampak te, verjetno te stike z nekaterimi predsedniki vlad, pa tudi z člani Evropske komisije, ne nazadnje, verjetno še vedno imate, verjetno sta se tudi pogovarjala z gospod Bratušek, mislim, da v enem intervjuju sem zasledil, da ste se pogovarjali tik prednje šla v Bruselj,
Verjetno sta se zelo odprto pogovarjala, oziroma koliko je bilo pravzaprav stikov med vami pa med predsednico vlade, razen primopredaje in pač tega pogovora prednje odšla v Brusel. No, primopredaji sem jaz skušal predočiti moje videnje teh ključnih problemov, ki jih ima Slovenija v tem času. Po tistem pred njenim obiskom v Bruslu so imela še en daljši sestanek, ker me je vprašala, kaj ne tam reče. Da moj nasvet je bil, me govori tisto, kar misli dejansko narediti, ker čez pol leta bo popolnoma jasno, ali vlada samo blefira v tem smislu, da nekaj obljublja, kot je bilo to v času Pahorjeve vlade, ne naredi pa nič, zaradi takšnih ali drugačnih razlogov, tudi zaradi blokad, recimo, objektivno. In da je Slovenija pač ob tej menjavi prišla na nek rob verodostojnosti. In je zelo pomembno, da se to nezaupanje ne poglablja. Zdaj, kakšni so bili ti pogovori, jaz težko ocenim. Reakcije, ki so bile v recimo, resnih medijih v Evropi in na finančnih trgih, kažejo, da nismo bili ravno prepričljivi. In tudi to, kar se bo zgodilo z oceno Evropske komisije v zvezi s tem programom, ne bo vezano samo na to, kar piše, ampak tudi na to, kar se dogaja. In tisto, kar se dogaja s tem zavračanjem vpisa zlatega fiskalnega pravila v ustavo in implementacije v realnem času, dajemo verjetno popolnoma obraten signal od tega, kar je napisano v uvodu tega programa, ki je bil poslan v Brusel. Jaz bi predlagal, da o teh temah, mislim, ki so dnevno aktualne, da nadaljujejo po oglasih.